Zdaj, strokovni svet je v dokumentu, ki ga imam tukaj, pripravil tudi predloge organizacijskih sprememb. Zdaj, izhodišča za te predloge so deloma že našteta, ker izhajajo iz tega razmisleka o potrebnih dopolnitvah temeljne družbene pogodbe oziroma slovenske ustave. Če jih nekoliko konkretiziram oziroma osredotočim na tisto, kar je bistveno, ko govorim o organizacijskih spremembah, potem lahko naštejem tri takšne cilje. To pa je prvič, vse organizacijske spremembe morajo imeti za temeljno izhodišče namen izgradnje države blaginje. To je tudi kategorija, ki je dobila evropsko domovinsko pravico z Lizbonsko pogodbo. Nadalje morajo imeti organizacijske spremembe oziroma spremembe, ki jih predlagamo, v izhodišču namen, da se v državi povečuje prostor svobode, varnosti in pravičnosti. Vsak temeljni zakonski akt mora biti pretehtan tudi z teh treh vidikov. In tretje izhodišče je gradnja vitke države, ki omogoča učinkovit servis in ustvarja pogoje za normalno delovanje gospodarstva in ob tem ne duši državljanov oziroma davkoplačevalcev. Pri pripravi organizacijskih sprememb na področju gospodarstva izhajamo iz temeljne premise, da je vse, kar počne država v zvezi z gospodarstvom, usmerjeno v ustvarjanje okolja, ki omogoča rast in novo delovno mesto. To je po našem mnenju tudi temeljni manko oziroma pomankanje vladne oziroma uradne gospodarske politike v zadnjih letih. Temeljnega pomena je tukaj tudi odgovoren finančni servis, če se Slovenija v tem trenutku nima in kar dodatno prispeva k težavam, ki jih imamo. Pri neprofitnih dejavnostih je temeljni cilj kvaliteta in dostopnost storitev v enaki meri. Pri državni upravi, državna uprava kot servis državljanov, ob tem, da načrtujemo bistveno zmanjšanje prenormiranosti, se pravi bistveno zmanjšanje števila agencij, uradov, organov, sestavi, tudi resorjev in posledično tudi števila zaposlenih v državni administraciji. Bistveno. Tehnično je po obravnavi teh konceptov na vrsti priprava predlogov novih ali sprememb obstoječih sistemskih zakonov za naslednji mandat. Strokovni svet bo pripravljal to zakonodajno zalogo. Ne bo jo vlagal preko poslanske skupine v tem mandatu, ker smo pač prepričani, da je bilo to Sizifovo delo, glede na dosedanje ravnanje in glede na to, da so bile številne ponujene roke, ki so bile iztegnjene z naše strani proti vladi za različne rešitve, zavrnjene. Zdaj, ta čas se je iztekl. Potekale bodo zelo konkretne priprave za organizacijske spremembe v naslednjem mandatu. No, veliko teh bomo v prihodnjih tednih in mesecih preko nastopov posamičnih članov strokovnega sveta tudi podrobno predstavili in ste imeli možnost, da postavljate tudi vprašanje. Veliko tega bo tudi objavljeno. Zdaj, če strnem, potem lahko rečem, da Slovenska demokratska stranka preko delo strokovnega sveta, kjer sodeluje več kot 500 različnih strokovnjakov z različnih področij, oblikuje za naslednji mandat program za Slovenijo, ki bo dom svobode, varnosti in pravičnosti.